se spoznavanjem različnih osebnosti, ki po rodu izhajajo z delovnega območja Pokrajinskega muzeja Kočevje, se nam odpira tudi širši pogled v njihovo dejavnost. Tako je tudi s tistimi, ki so svoje življenje posvetili letalstvu. Razstava predstavlja pilote iz Kočevskega, njihovo delovanje ter pomen za razvoj letalstva ne le v Sloveniji, temveč tudi v tujini. Med njimi so pionirji potniškega letalskega prometa, graditelji letal, vojaški in športni piloti, inštruktorji letenja in ostali. Verjetno smo se na Kočevskem prvič letalstvom srečali konec marca 1901, ko je z dvorišča Kočevskega gradu poletel balon z akrobatom, ki je potem pristal pri današnjem Unionu. In temu poletu je bil priča tudi Hans Ramor, slednjemu je bilo pa usvojeno, da bo postal prvi kočevski pilot. Ramorjev brat Poldi je bil tudi prva žrtev letalstva na Kočevskem. Leta 1935 pa dobimo Kočevsju svoj prvi aeroklub, ustanovi in vodi ga učitelj telovadbe Rudolf Pisulin, ki je tudi po vojni v slovenskem letalstvu, saj v športnem igral še pomembno vlogo. Tukaj se že začne potemka let prva generacija kočevskih pilotov. Iz te prvega letalskega kluba na Kočevskem je pa izbiralo kar nekaj kasnejših povojnih pilotov, med njimi verjetno najbolj znan Karl Rankl. Sama vojna močno zaseka v to tradicijo. Kočevje je med vojno močno poškodovano, je eno najbolj bombardiranih mest v Sloveniji. Tudi drugi kraji so hudo po Kočevskem prizadeti, kar nekaj bombnih napadov je. Vendar pa tudi med vojno Kočevje obdrži povezavo z letalstvom, po eni strani seveda z pristajališči oziroma spuščališči partizanov, po drugi strani pa Nemci v Kočevju tudi uredijo zasilno letališče, ki ga potem v času okupacije uporabljajo. Prvi letalski klub zemre, pride pa v Kočevje Venceslav Ličar, ki vzpostavi ponovno letalski klub in v naslednjih letih potem kar nekaj kočevskih letalcev in padalcev dosega lepe uspehe. Dragica Čater je bila denimo celo republiška prvakinja v padalstvu. Pripovedujejo tudi zgodbe o drugih padalcih, recimo Ignacu Struni, ki je namesto Metke Gabrijelčič, menda skakal v filmu Vesna, pa kasneje tudi končal življenje v tragični nesreči. To velja tudi za v Kočevju rojenega Bojana Savnika, tistega kot pilota, ki izvira iz Kočevske in ki je dosegel v vojski najvišji čin, postal je namreč general. Po vojni začne pa odraščati ta naša generacija pilotov. Nekateri so začeli že pred vojno, tako kot recimo Mirko Bižal, ki je bil kasneje tudi pri Adrii eden vodilnih pilotov, no, njegova dva brata sta se pa šolala v Sovjetski zvezi, tako kot še marsikakšen kočevski pilot. Naša nova generacija pilotov od tistih prvih povojnih, med katerimi bi se dalo našteti seveda cel kup imen od Bartolmeta, Knausa in drugih, pa do tistih, ki so v jugoslovanski vojski služili potem še tik pred razpadom države, recimo Finc, Hrovat, Remih in drugi, in potem mrsikdo od njih tudi bil že med začetniki letalstva v slovenski vojski. Aleš Kimec je en iz tistih iz naše generacije, ki je bil celo poveljnik eskadrilje pilatusov, danes je presedlal v civilno letalstvo. Kaj pa da ne smemo pozabiti tudi tega, da je s prelomom tisočletja in stoletja, torej v času osamosvajanja, se po dolgem premoru kočevsko letalstvo začelo vzpostavljati na novo. Najprej z zmajarji, ki so si uredili tudi vzletišče na mestnem vrhu, potem z požarjem in njegovim motornim zmajarstvom, končno pa tudi z ponovno ustanovitvijo letalskega kluba v Kočevju, ki še danes zelo uspešno deluje. Seveda je pa spomin ohranjen in prav pred nedavnim se je tudi vzletišče v Kočevski reki dobilo novo ime. V njem je ohranjen spomin na Hansa Ramorja, na Hansa Ivana Ramorja,
ki je tudi en začetnik prvega vojaškega letalstva v Sloveniji, en od začetnikov, tako da je ta spomin ohranjen. Dodal bi pa morda še to, da smo doživeli letalstvo z njegove malce slabše strani, pa tudi med vojno za Slovenijo, prav bo pa to zgodba, ki jo Kočevarji moramo obdržati, ki jo moramo ohraniti, kajti to je naša pomembna dediščina in vedno je Kočevje tudi v razvoju slovenskega letalstva, tako vojaškega kot civilnega, igralo pomembno vlogo.